dar. Și ce stopie? Deci e starši postavijo mesto, otroci pa so turisti in pridejo obiskat mesto. Zdaj so pa otroci mesto in starši. In starši turisti. Starši ne smejo uničati mesta. Jutro je in se zbudimo. Umijemo se. Se oblečemo in naredimo zajtrk. Gremo ven. To je mesto in gremo. In grejo po mestu v šolo. Poiščeš vse poti. Greš čez cel poligon. In tako se ne konča nikoli pot po mestu. Ne more. Samo imamo, ali še na starši, če bi to mreče.